No, sklep vse je na koncu pravzaprav ni bilo, ker smo se v tej komisiji razdelili na tiste, ki pač verjamemo v ugotovitve, ki jih je pač dognala informacijska pooblaščenka, in druge, ki pač enostavno tiščijo glavo v pesek in trdijo, da pravzaprav ni šlo za noben poseg v človekove pravice in za noben poseg v zasebnost. Tako da tri predlagani sklepi, ki so bili na nek način promotivni do tega, da se pregleda vse predpise z tega področja in ugotovi tudi odgovorno osebo na ministrstvu, so bili zavrnjeni, potem pa je komisija postala nesklepčna. No, verjetno bojo zavračali še naprej, pa bila povabljena tudi varuhinja človekovih pravic, ki se strinja z gospo Natašo Perc-Muser v tem primeru, če se ne motim. No, v njenem imenu je na komisiji govoril gospod Jernej Rovšek, on se dolga leta ukvarja specializirano z tem področjem in je v imenu varuhinje povedal, da se pridružuje tej odločbi informacijske pooblaščenke. Tisto, kar je bistveno za to odločbo, je, da je ministrstvo opozorila na neupravičen poseg v zasebnost vseh, ki so za ministrstvo ali pa na ministrstvo komunicirali preko stacionarnih telefonov. Skozi razpravo se je ugotovilo, da gre tudi za eventualno druge kršitve, kajti operater oziroma upravljavec centrale Simfonika DD je v tem nadzoru povedal, da so stalno na razpolago podatki o klicih na ministrstvo in da se hranijo trajno. To pa je spet v nasprotju z neko evropsko direktivo, ki omogoča hranjenje izjemoma samo za dobo 2 let. Ministrstvo pa razpolaga z bazo podatkov, ki sežejo 8 let nazaj.